kraški svet ponuja našim očem velika naravna čudesa. Postojnska jama je verjetno ena najbolj znanih kraških jam na svetu. Vsekakor pa je osrednja slovenska turistična destinacija poznana milijonom ljudi z vsega sveta. Cerkniško polje z jezerom je eno najznamenitejših kraških polj na svetu. Presihajoče jezero na njem pa je dom številnih ptic in raj za ornitologe. Škocjanske jame in Plitviška jezera so zaradi svojih izjemnosti celo vpisani v UNESCO seznam svetovne dediščine. Kraški svet predstavlja skoraj polovico površja v Sloveniji in na Hrvaškem. Večina krasa pripada tako imenovanemu dinarskemu krasu, ki se razteza od Ljubljane v Sloveniji do Albanije. Tudi večina ozemlja na zahodnem delu meje med Slovenijo in Hrvaško je kraškega. Kraška pokrajina je zaradi svojih značilnosti nepriljudna in težka za življenje. Temu botrujejo kamnita pokrajina, odsotnost površinskih vodotokov, malo prsti ter močno razčlenjeno in težko prehodno površje. Kraški svet pokriva le od 7-12% celotne zemeljske površine, a kljub temu oskrbuje s pitno vodo skoraj četrtino svetovnega prebivalstva. Pri nas, v Sloveniji in na Hrvaškem, kraški vodni viri zagotavljajo pitno vodo skoraj polovici vseh prebivalcev. Za nastanek krasa so zelo pomembne padavine, ki se v atmosferi in pri prenikanju skozi prst obogatijo z ogljikovim dioksidom in z njim tvorijo šibko ogljikovo kislino, ki raztaplja karbonatne kamnine. Infiltracija padavin v podzemlje je zaradi običajno tankega sloja prsti in velike prepustnosti kraškega površja zelo hitra. Padavinska voda v podzemlje vstopa razpršeno, skozi razpoke v kamnitem površju. Skozi odprte kanale in jame v kraško podzemlje ponikajo tudi sklenjeni vodni tokovi, ki zbirajo vode na nekraškem obrobju. Kras na stiku med karbonatnimi in nekarbonatnimi kamninami imenujemo kontaktni kras. Lep primer kontaktnega krasa najdemo v Podgrajskem Podolju na severovzhodni strani Slavnika na meji s Hrvaško. Za kontaktni kras je značilno, da reke, ki z nekraških kamnin pritečejo na kras, na stiku ustvarjajo značilne morfološke oblike, kot so slepe doline in ponorne jame. Slepa dolina je rečna dolina s stalnim vodotokom, ki se na apnencu, prekritem s plastjo slabo prepustne naplavine, razširi in nato nenadno slepo konča s strmim polkrožnim pobočjem. Vodotok pa ponikne v navpično brezno. Značilni slepi dolini sta Brezovica in Odolina v Podgrajskem Podolju. Reke in potoki, ki izginajo skozi ponore v kras, se pretakajo globoko v nam neznanem podzemlju. Ponekod te vodne tokove lahko dosežemo skozi jame, ki so odprte na površje. V jami Dimnice pridemo do vode, ki ponika v kras pri Slivju. Vode se nato v podzemlju združujejo v večje tokove, ki tečejo proti kraškim izvirom. Vode ponikalnic v Podgrajskem Podolju se podzemno stikajo proti izviru Rižane in proti hrvaškim izvirom. Tudi na meji med slovensko in severno Istro na Hrvaškem
je razvit kontaktni kras, kjer več manjših ponikalnic oblikuje slepe doline, ki na to ponikajo v ponore in jame. Najbolj slikovit je ponor Butori, kjer manjši potok v slap upada v udorno vrtačo in na to izginja skozi brezno v podzemlje. Območja karbonatnih kamnin, ki vsebujejo vodo in jo prevajajo, imenujemo kraški vodonosniki. Voda se v njih pojavlja v prazninah različnih oblik in velikosti. Pore, medzrni kamnine, večje ali manjše razpoke in kraški kanali tvorijo ugodne pogoje za bolj ali manj hitro pretakanje vode v podzemlju. Glede na značilnosti pretakanja in uskladiščanja vode v podzemlju ločimo več delov vodonosnika. V zgornjem delu, ki ga imenujemo tudi nezasičena ali vadozna cona, se prepletata hitro vertikalno pretakanje po glavnih drenažnih razpokah in kanalih ter počasno precejanje skozi slabše razpokano osnovo. To je suhi del vodonosnika. Pore so le občasno zapolnjene z vodo. Ta del je lahko debel tudi več 100 metrov. V spodnjem delu vodonosnika se nahaja zasičena ali freatična cona, ki je stalno zalita z vodo. Pretakanje v tej coni poteka subhorizontalno po kanalih, razpokah in po rozni osnovi v smeri proti izvirom. Območje, ki se nahaja med obema conama, imenujemo poplavna ali epifreatična cona. V tej coni vodonosnika se praznine ob visoki vodi zapolnijo z vodo. V času nizke vode pa ostanejo suhe. Dejavnost poplavne cone je odvisna od nihanja gladine podzemne vode, ki se stalno spreminja. Na njo pa najbolj vpliva količina vode, ki z površja napaja vodonosnik. Za Kras je značilna velika raznovrstnost v načinu pretakanja in uskladiščenja podzemne vode. Hitrosti pretakanja vode v Krasu so v primerjavi z nekraškimi vodonosniki zelo visoke in dosežejo tudi več 100 metrov na uro. Glede na trenutne hidrološke razmere, pogosto prihaja do spreminjanja hitrosti in smeri podzemnega toka. To pa lahko povzroči različno prispevnost določenih delov vodonosnika k posameznemu izviru. Podzemne vode vodonosnika pritečejo na površje skozi številne kraške izvire. Ti izviri so življenjskega pomena za veliko število prebivalcev, saj so najpomembnejši vir njihove pitne vode. Človekova prisotnost na Krasu je močno povezana z naravnimi danostmi, ki mu jih nudi kraški svet. Kraško površje je kamnito, močno razgibano in včasih težko prehodno. Na površju ni debele plasti prsti in zato ni primerno za obdelovanje. Na kraškem površju običajno tudi ni vode, saj večina vode takoj oteče v podzemlje. Zaradi tega Kras nikoli ni bil gosto poseljen. Tisti, ki pa so vztrajali na njem, so živeli zelo skromno in so za preživetje trdo delali. Poselitev je bila nekdaj tesno vezana na vodne vire, kot so kali, vodne jame in kraški izviri. Kjer izvirov ni bilo, so si pomagali zbiralniki padavinske vode. Po prometnicah so se sčasoma razvila večja urbana naselja, ki pa s svojim širjenjem lahko predstavljajo grožnjo kraški pokrajini in predvsem vodi v kraškem podzemlju. Vsak kraški izvir ima svoje zaledje. To je celotno območje, kraško in nekraško, z katerega se površinske in podzemne vode stekajo proti izviru. Meje raztekanja vode proti različnim izvirom oziroma v različna porečja ali povodja imenujemo razvodnice. Posebna lastnost Krasa je ta, da voda z določenega območja oteka proti različnim izvirom, torej se njihova zaledja lahko prekrivajo.
Voda, ki jo natočimo iz pip v jugozahodnem delu Slovenije, v Istri in severnem Kvarnerju, je skoraj gotovo pritekla iz enega od večjih kraških izvirov. Med največje kraške izvire spadata izvir Rižane in izvir Sveti Ivan pri Buzetu. Izvir Rižane ima zaledje s površino okrog 247 kvadratnih kilometrov. Od leta 1935 je zajet za oskrbo slovenskega primorja s pitno vodo. Količina vode, zajete v izviru Rižane, večinoma zadošča za potrebe okrog 80 tisoč prebivalcev. Ob sušnih razmerah med poletno turistično sezono pa lahko vode tudi primanjkuje. Vodarna Rižanskega vodovoda je bila zgrajena leta 1997. V čistilni napravi v Cepkih za čiščenje vode uporabljajo tehnološki postopek ultrafiltracije. Izvir Sveti Ivan pri Buzetu je bil za istrski regionalni vodovodni sistem zajet že leta 1933. Vodo iz izvira tako prefiltrirajo in klorirajo. Količina črpanja je do 300 litrov na sekundo, v času poletnih suš pa se zmanjša na raven pod 110 litrov na sekundo. Takrat primanjkljaj nadomestijo z vodo iz rezervnega vira Bulaš pri Istrskih Toplicah. Zaradi posebnih značilnosti so kraški vodonosniki izjemno ranljivi za posledice onesnaženja. Ko voda potuje skozi podzemlje, lahko seboj nosi tudi onesnaženje, ki nastane na kraškem površju. V nekraških vodonosnikih se morebitno onesnaženje širi drugače kot v kraških. V nekraškem vodonosniku onesnaženje počasi in razpršeno prodira skozi pore med zrni, kar omogoča razgradnjo nekaterih onesnaževal, preden dosežejo vodni vir. Za Kras pa je značilna izjemno hitra infiltracija tekočin v podzemlje. Zaradi odsotnosti debelejše plasti prsti in vegetacijskega pokrova sta razgradnja in zadrževanje onesnaževal majhna. Ko ta vstopijo v vodonosnik, so njihove potovalne hitrosti po kraških kanalih lahko zelo visoke, tudi po več 100 metrov na uro. Zaradi tega lahko v visokih koncentracijah dosežejo izvir. Tudi večja oddaljenost od vodnega vira ne pomeni nujno večje varnosti pred onesnaženjem. Najpogostejši onesnaževalci kraških voda so gospodinske, komunalne in industrijske odpadne vode, izcedne vode z cestnih in parkirnih površin, iz divjih odlagališč odpadkov in iz odlagališč, ki niso primerno grajena. Kakovost kraške vode ogroža tudi kmetijstvo, kjer so pogosti prekomerna in nepravilna uporaba fitofarmacevtskih sredstev ter slabo urejena gnojišča in gnojne jame. Ogroženost podzemnih voda na Krasu povečujejo tudi gradbena dela, kjer se pogosto odstrani krovna, praktično edina zaščitna plast vodonosnika. Veliko nevarnost za kraške vode pa še posebej predstavljajo razlitja večjih količin nevarnih in strupenih snovi ob nesrečah. Kraški vodni viri so zato izredno dovzetni za onesnaženje in je potrebno z njimi primerno in previdno upravljati. Osnova za ustrezno varovanje Krasa je dobro poznavanje značilnosti in delovanja kraških vodonosnikov. Zaradi raznovrstnih načinov pretakanja voda v podzemlju je pogoje infiltracije onesnaževal v kraške podzemne vode zelo težko napovedati. Čez koliko časa ter v kolikšnem obsegu in trajanju se bo zgodilo onesnaženje izvira, če v njegovem zaledju pride do onesnaženja, lahko uspešno napovemo le, če zadosti dobro poznamo hidrogeološke značilnosti prizadetega območja. Ker sanacije onesnaženja v Krasu skoraj niso možne, oziroma so učinkovite le v izjemnih primerih, je še posebej pomembno razumeti proces toka in transporta posameznega onesnaževala skozi kraški vodonosnik. Zaradi raznovrstne zgradbe kraških vodonosnikov klasične hidrogeološke metode ne zadostujejo za njihovo temeljito preučevanje.
Osnovna raziskovalna metoda pri številnih študijah je spremljanje fizikalnih in kemičnih parametrov vode na izvirih. V zadnjem času je bilo veliko študij opravljenih prav na podlagi spremljanja in podrobnega analiziranja izbranih kemijskih parametrov. Delo poteka najprej na terenu, ko strokovnjaki glede na hidrološke razmere v skrbno izbranih intervalih vzorčijo vodo na izvirih ali v dostopnih vodnih jamah. Analize pa potem opravijo v laboratoriju. Dobro poznavanje značilnosti kraških voda je predpogoj za njihovo ustrezno varovanje. Načrt zaščite in ukrepanja pred onesnaženjem mora temeljiti na predhodno izdelanih strokovnih podlagah. Pravno pa ga povzemajo uredbe o vodovarstvenih območjih. Zaledje vodnega vira je glede na ranljivost območja na onesnaženje razdeljeno v vodovarstvene cone z različnimi stopnjami zaščite. Znotraj teh pa so predpisane dovoljene, omejene in prepovedane dejavnosti. Najbolj varovani so seveda najranljivejši kraški predeli. Tu bi onesnaženje lahko pomenilo katastrofo večjih razsežnosti. Številne raziskave so potrdile, da podzemna kraška voda ne upošteva političnih meja in se pretaka neodvisno od njih. Varovanje čezmejnih vodonosnikov je in bo učinkovito le, kadar so aktivnosti usklajene na obeh straneh meje. Meddržavno sodelovanje Slovenije in Hrvaške na različnih ravneh ima zato velik pomen za življenje prebivalcev na obeh straneh meje. Sodelovanje pri raziskavah čezmejnih vodonosnikov in določitvi ukrepov za njihovo varovanje je nujno. Zelo pomembno pa je tudi meddržavno sodelovanje pri skupnem ozaveščanju o pomenu Krasa in kraških vodnih virov. Ljudje smo del trajnega, naravnega krogotoka vode in hkrati skrbniki tega izjemnega naravnega vira. Zelo pomembno je, da se tega zavedamo, se ga s svojimi dejanji lahko ohranimo in predamo še mnogim generacijam, ki prihajajo za nami.